Dober dan in dobrodošli na novinarski konferenci po seji vlade. Z nami sta prva dva sogovornika, minister Luka Mesec in državni sekretar Klemen Ploštajner, ki bosta predstavila prve odločitve sprejete na današnji seji vlade. Izvolite. Ja, hvala lepa. Jaz sem zaključkov današnje seje vlade zelo vesel. Sprejeli smo namreč zakon o lastniški zadrugi delavcev, ki prenaša v Slovenijo najboljši sistem dobre prakse, ki ga v svetu poznamo glede vključevanja zaposlenih v lastništvo. In to je zakon, na katerem smo v Levici skupaj z deležniki, med drugim Inštitutom za ekonomsko demokracijo, zdaj pa v sodelovanju Ministrstvo za delo, Ministrstvo za solidarno prihodnost, Ministrstvo za finance delali več let. Če se ne motim, je bilo to vse skupaj nekje od leta 2019 naprej. Zakon je zdaj usklajen, danes je bil brez pripomb sprejet in v Slovenijo prinaša pomembno inovacijo. Namreč Slovenija kot država nekako že več desetletij išče odgovorne lastnike. Sam sem iz Železnikov in tam sem lahko iz prve roke izkusil, ker sem počitniško delal, moja mama dela tam v podjetju Domel in sem videl, kako odgovorno lastništvo izgleda. Namreč to je podjetje, ki so ga leta 1996 v skrbi zaradi poskusa sovražnega prevzema strani ameriške multinacionalke odkupili tedajni zaposleni in je od takrat naprej delovalo in še deluje kot podjetje v lasti zaposlenih. To podjetje ima na kraj izjemno pozitivne učinke. Učinke v smislu, da je lastništvo domače, da si podjetja ne lasti tuj kapital, ki bi bil tam zaradi recimo ustvarjanja čim višjih dobičkov, ampak si podjetja lastijo ljudje, ki v tem istem kraju ne samo delajo, ampak tudi živijo. In je temu primerna tudi družbena odgovornost, sofinanciranje športnih klubov, družbenih dejavnosti in seveda vse druge stvari, ki zraven pridejo. Kraj zato temu ustrezno tudi zelo dobro diha. Po podatkih časopisa Finance izpred, mislim, da 3 let, je bil to kraj z najvišjo kakovostjo bivanja v Sloveniji. Zdaj, v Sloveniji lastništvo zaposlenih poznamo. Nekatera podjetja ga že uporabljajo, med drugim bi tukaj izpostavil tudi Devisoft, ki podoben model že 10 let uporablja, ampak to lastništvo do zdaj ni imelo ustrezne pravne podlage in predvsem ni bilo na ustrezen način spodbojeno. Smo pa kot država najverjetneje pred drugim največjim prenosom lastništva v zadnjih 30 letih. Prvi je bil tranzicija iz socializma v kapitalizem. Trenutno pa smo pred tem, da je več kot polovica lastnikov podjetij, torej predvsem malih in srednjih podjetij, ki so bile ustanovljene v 90 letih po začetku tranzicije, danes starih nad 55 let, kar pomeni, da se bodo te lastniki zlagoma upokojili. Nekateri že v 5 letih, drugi v 10 letih in po analizi, ki je bila opravljena, jih precej nima razrešenega vprašanja nasledstva, se pravi, ne vejo, kaj bo potem, ko se sami iz podjetja umaknejo, je pa 34% teh lastnikov izrazilo interes, da bi podjetja prodali svojim zaposlenim. In mi v bistvu s tem zakonom, ki smo ga danes sprejeli, ponujamo kot eno izmed možnosti, kaj lahko naredijo. Lahko seveda pač podjetje naprej, če je družinsko, prevzame hči ali sin, lahko se ga proda konkurenci, lahko se ga proda tujemu skladu, ampak mi pa s tem zakonom spodbujamo in omogočamo, da bi podjetje odkupili zaposleni in bi tam naprej delovalo kot lastniška zadruga zaposlenih. To bi se zgodilo na naslednji način. Prenesli smo dobro prakso iz Združenih držav Amerike, ki je, tam so leta 1974 sprejeli zakon ESOP, to je kratica za Employee Stock Ownership Plan, in v takih podjetjih, ta model je tako uspešen in učinkovit, da v takih podjetjih v ZDA danes dela 10% vseh zaposlenih na zasebnem trgu. Se pravi, vsak 10. Američan, ki dela v privatnem sektorju, je zaposlen in je solastnik v takem podjetju. Ti prenosi se zgodijo na naslednji način. Zaposleni zunaj podjetja ustanovijo lastniško zadrugo, ki je nekakšen holding. V tej zadrugi imajo delnice.
ampak imajo delnice samo dokler so zaposleni. Ko menja službo, se upokoji ali kaj podobnega, takrat ga podjetje izplača, delnice pa ostanejo v tej zadrugi. Ta zadruga pa postane posredni lastnik podjetja. Mogoče malo komplicirano, ampak gre, se pravi. Lastnik, ki želi podjetje prodati, se dogovori z zaposlenimi, ti ustanovijo lastniško zadrugo in ta lastniška zadruga odkupi podjetje od lastnika in zato dobi davčne spodbude, ki so v zakonu predvidene. Več o njih bo povedal državni sekretar Klemen Ploštajner. Na ta način, kot rečeno, se je izkazalo, da ne samo, da je ta model izjemno privlačen za zaposlene, ta model je tudi izjemno učinkovit. Iz preprostega razloga. Ljudje, ki vedo, da delajo zase, za podjetje, v katerem so lastniki ali solastniki ali delni lastniki, pomeni, da to podjetje njim ne prinaša samo plač, ampak dobijo tudi upravičenja z vidika lastništva. In zaradi tega, ker delajo zase, ta podjetja po analizah, ki so jih predstavili v ZDA, kjer tako deluje približno 7000 podjetij, ki, kot rečeno, zaposlujejo 10% delovne sile, imajo višjo produktivnost od 4 do 5%. Rast teh podjetij je od 4 do 11% hitrejša. Najpomembneje je, preživetvena stopnja v času kriz je tudi do 76% višja kot v običajnih podjetjih, zaradi solidarnosti med zaposlenimi. Ne. Če pride kriza, si ti rajši, ne vem, mogoče za nek čas skrajšajo delovnik, znižajo plače, zato da podjetje lahko krizo preživi. Ta podjetja zato prispevajo bistveno gospodarski rasti, imajo tudi za več kot 50% više naložbe in razvoj in raziskave, ker niso kratkoročno orientirane, ne gledajo zgolj, kakšen bo dobiček naslednje leto, ampak jih zanima srednje in dolgoročni razvoj podjetja, ker seveda, če propade njihove zaposlitve in njihovi lastniški deleži. Kot rečeno, ta zakon je zame prelomen, ker z njim to dobro prakso omogočamo in prenašamo v Slovenijo. V tem oziru smo tudi evropski pionirji, ker nikjer v Evropski uniji tak sistem, se pravi ESOP sistem, še ne deluje, čeprav zadružništvo poznamo. Zelo razvito je v najrazvitejših italijanskih regijah, predvsem bi izpostavil regijo Emilio Romagno, kjer je polovica približno podjetij organiziranih v kooperative. Zelo znan medijski primer je Mondragon v Španiji, ki je v regiji, se pravi v Baskiji, kjer je eden od stebrov gospodarske stabilnosti in perspektive. In tudi zato je ta regija v Španiji z najvišjo kakovostjo življenja, največjo stopnjo zaposlenosti, najmanjšo neenakostjo in najvišjimi plačami. Tako da, tukaj bi jaz mogoče naredil za svoj uvod, da predstavim v bistvu, kaj počnemo in zakaj počnemo. Še enkrat poudarjam, da to je zakon, na katerem smo delali več kot 5 let. Zadnja 3 leta, odkar smo v vladi, smo ga od prvega dne medresorsko usklajevali in sem izjemno vesel, da smo ga danes brez pripomb na vladi sprejeli. V Sloveniji se že pojavljajo podjetja, ki jih uporaba tega sistema zanima. Izpostavil bi predvsem podjetje INEA, ki je na nek način že prvi slovenski ESOP in se tako tudi predstavlja, in pa podjetje Alpina iz Žirov. Če mogoče za konec povem, kaj sta o tem zakonu povedala njihova predstavnika. Peter Kosin iz podjetja INEA je povedal, da ESOP zakon sistematično ureja možnosti za prehod v stabilno obliko solastništva zaposlenih in potencialno rešuje številna podjetja, kjer lastniki nimajo drugih možnosti za nasledstvo. Podjetja bodo s solastništvom zaposlenih gradila tudi participativno organizacijsko kulturo, ki med zaposlenimi spodbuja inovativnost in pripadnost. V podjetju INEA smo ponosni, da smo prvo slovensko podjetje v 100% lasti zaposlenih preko modela ESOP. Direktor podjetja Etiketa d.d. Primož Kokal pa je povedal: iz lastnih izkušenj vemo, da solastništvo zaposlenih dokazano prinaša večjo zavzetost, pripadnost in dolgoročno stabilnost podjetja ter ohranja razvoj v lokalnem okolju, kot so Žiri.
Kljub naši zavezanosti pa trenutno regulatorno in davčno okolje ne nudi zadostne podpore, to je povedal pred sprejetjem zakona, po sprejetju se bo to spremenilo. In dodaja, sprejetje zakona o lastniški zadrugi delavcev v slovensko podjetje vnaša mednarodno preizkušen model stabilnega in sistemsko reguliranega solastništva zaposlenih. Prej sem rekel, Alpina Etiketa je tisto podjetje Žirov, ki se zanima za ta model. Tako da evo toliko, zdaj pa mogoče Klemen, če bi ti malo bolj podrobno še povedal stvari, ki jih jaz nisem. Hvala za besedo. Minister je že zelo precej obširno in natančno predstavil dobrobiti tega modela, iz kje izhaja ta model, na katere težave naslavlja. Jaz bi dal pa sam neke ključne poudarke, ki so vezane predvsem na konkretno zakonsko materijo in kaj je v zakonu konkretnega urejenega, ter mogoče tudi par poudarkov z vidika priprave tega zakona, ker se mi zdi tudi pomemben ta del. Zdaj, kot je že rečeno, osnovni cilj tega modela je, da uvedemo nek nov lastniški model, mu damo regulatorni okvir, zato da imajo ta model tudi pravno varnost in da se ga tudi potem podjetja, ki bodo vstopala ta model z večjim zaupanjem, večjo gotovostjo tudi lotevajo. Predvsem je pa ključen poudarek, da gre za enega izmed možnih modelov rešitve ali nasledstvenega vprašanja ali pa tudi motivacije zaposlenih, ker je ta prenos podjetja lahko ne samo celotnega podjetja, ampak tudi zgolj del podjetja, kar pomeni, da lahko tudi neke motivacijske prakse lastniki podjetij prek tega modela lastniške zadruge delavcev uvajajo. Se pravi, ključen poudarek je, da uvajamo eno izmed novih možnosti, ker nasledstveno vprašanje, kot je že minister izpostavil, eno ključnih vprašanj in je dobro, da imajo lastniki podjetij čim širšo paleto različnih možnosti, da glede na lastno situacijo ugotovijo, kaj je najbolj primerno in se sami najbolj primerno v sodelovanju z zaposlenimi odločijo, ali bodo vstopili v ta model ali pa v nekatere druge. Zdaj, kaj konkretnega zakon prinaša? Zakon prinaša, kot rečeno, opis, člene, ki urejajo v bistvu, na kakšen način deluje lastniška zadruga delavcev kot namenska družba, pred katere se bo odkupovala matična družba, kakšna so pravila njenega delovanja, kakšna je notranja ureditev med člani zadruge, ki so zaposleni, uvaja najpomembnejše pravilo, ki jo zakon daje, to, da mora biti v lastniško zadrugo vključeno 75% zaposlenih v matičnem podjetju. Vkolikor ta pogoj ni izpolnjen, ne moreš pridobiti tega statusa in potem ostalih pravic, ki izhajajo iz tega. Osnovni namen tega je, da je model čim bolj vključujoč, da je notri vključeno čim večji delež zaposlenih in prepoznanje, da ključni kadri v podjetju niso zgolj vodstveni kadri ali pa pač neki izbrani, ampak da je podjetje celoten kolektiv, ki deluje enotno in je prav, da so vsi vključeni v neke določene sheme. Podobno imamo tudi pri udeležbi delavcev pri dobičku, kjer je tudi postavljena kvota udeleženih v tem zelo visoko. Se pravi, ureja način delovanja te lastniške zadruge, hkrati pa uvaja tudi pravila prenosa, se pravi, na kakšen način se prenos iz obstoječega lastnika na zaposlene odvija, kakšna so pravila tukaj, predvsem pa uvaja nekatere ključne varovalke, da ta prenos ne bi pomenil ali izčrpavanja podjetja, ali ogoljufanja lastnika, ali pa ogoljufanja zaposlenih. Se pravi, zakonski okvir je tukaj zelo jasen, zelo jasna pravila daje, na kak način naj zadruga deluje, na kak način se naj prenos opravi. Tretja stvar, ki jo pa zakon prinaša, ki je pa ključna in to, kar je minister omenil, te prakse na nek način so že danes možne, ampak bi bile zaradi naše davčne ureditve ne samo, da ne bi bile spodbujane, ampak bi bile celo destimulirane. Se pravi, določene transakcije bi bile veliko slabše davčne obravnavane kot bili nekateri drugi načini reševanja nasledstva ali pa prevzema podjetij in je ta model dobesedno destimuliran. Tako da z davčno ureditvijo izenačujemo ta model, dajemo pa tudi neke ugodnosti. Ključna med njimi je ta, da lastnik, ki bi prodajal podjetje, je deležen 20% nižje davčne obravnave, se pravi na dohodek iz kapitala. To je sicer zveni zelo dobro, je pa pač slovenski zakonodaji poznamo, da po 15 letih je davčna stopnja nič in tukaj stimulacije ni možno, se je pa vseeno poskušalo najti nekatere druge spodbude. Ključen del te davčne obravnave je pa predvsem, da se izenači to shemo z vsemi ostalimi shemami.
Zakon uvaja poleg tega tudi, ker ima jasna pravila, seveda tudi registracijo lastniške zadruge, njen nadzor in preverjanje. To pomeni, da bodo te sheme na nek način bo država ali pa v tem primeru ministrstvo bdelo nad njimi, skrbelo, da pač delujejo v skladu z namenom, in v primeru, da se ugotovijo nepravilnosti, odvzem statusa pomeni tudi vrnitev vseh davčnih ugodnosti, ki so bile prejete, se pravi tudi sledi neka zelo konkretna sankcija. Tako da to je nek osnovni okvir, ki ga zakon prenaša. Za konec bi dodal še pa to, da je zakon tako kot koncept, kakor tudi sama zakonska materija bila deležna res obširnih razprav, obdelav, ne samo prek ministrstev, se pravi našega Ministrstva za delo, Ministrstva za finance, ki je imel ključno vlogo, in tudi Ministrstva za gospodarstvo, ampak je bil deležen obravnave na ekonomsko-socialnem svetu strani tako delodajalcev kot delojemalcev, bil deležen tam tudi podpore oziroma ni bilo nasprotovanja, da se zakon nadaljuje, tudi obširno smo predelovali ta predlog. Vpet je v pogovor tudi z različnimi finančnimi institucijami, ki bi podprle te načine nasledstva. Sodeluje se z Evropsko investicijsko banko, ki je pripravila obširno študijo, na kakšen način bi se finančno podprli lahko te modele. Ne nazadnje bi pomenil še res široko strokovno podporo, recimo Slovenski inštitut za revizijo je pomagal pripravljati računovodske in davčne vidike tega zakona, Fakulteta za družbene vede je izvedla več analiz in tudi še drugi lokalni, pa tudi mednarodni strokovnjaki so pomagali pri razvoju modela, tako da gre za nek res pretopilo se neko strokovno, zelo vsebinsko znanje v nek konkretiziran predlog, za katerega verjamemo, da ko bo v praksi zaživel, bo imel zelo pozitivne posledice. Hvala lepa. Sledijo novinarska vprašanja. Ja, izvolite, Esta. Majce Nesta, ker tam, kjer smo končali, torej kdaj računate, da bo zaživel v praksi ta zakon? Kdaj bo možno? Ja, ta zakon z današnjim dnem odhaja v parlament, tako da takoj po parlamentarnih počitnicah gre v obravnavo, tako da bo v prvih mesecih jeseni zaživel. V tem času pa seveda bomo že začeli koordinacijo s temi podjetji, ki so se za uporabo zakona zanimala, zato da čim prej dobimo prve slovenske ESOP-e. Mogoče še ena zanimivost, ki jo prej nisem omenil, pa se mi zdi pomembna. Inštitut Rutgers je v ZDA opravil raziskavo, kako ESOP kot lastniški model vpliva na materialni položaj zaposlenih in rezultati so naslednji. Dohodki oziroma prihranki tistih, ki so zadnja leta pred upokojitvijo, se pravi gledali so stare med 60 in 64 let in delajo v podjetjih, ki uporabljajo shemo ESOP, ti imajo do 10-krat večje prihranke kot povprečni Američani v tej isti starostni skupini. Razlog je seveda ta, da se jim je skozi celo kariero, skozi celo delovno dobo akumuliral kapital v obliki teh delnic, ki jih bodo seveda dobili izplačane v hipu, ko gredo v pokoj. In druga stvar, delavci, ki so vključeni v shemo ESOP, imajo v povprečju za upokojitev prihranjena 2-krat višja sredstva kot ljudje v običajnih podjetjih. Ta sredstva pa so tisti, ki delajo v ESOP-ih, so za upokojitev prihranili $170,000, tisti, ki delajo v podjetjih z običajnim kapitalističnim lastništvom pa 80,000. Ja, še? Še vprašanje na drugo temo, tle ste bili res zelo izčrpni. Državni svet je včeraj dal veto na 4 zakone, jutri bo seja, na kateri boste odločili le o 3. Zanima me stališče Levice do teh vetov in zakaj zakona o gostinstvu jutri ne boste obravnavali na seji. Za zakon o gostinstvu tudi? Ne vem, ne pogodim. Ja, zdaj, kar se vetov tiče, je tako, odkar jaz sem bil prej 8 let poslanec, zdaj sem 3 leta minister, ne spomnim se nobenega julija, ko ne bi državni svet tik pred parlamentarnimi počitnicami sprejel par vetov. Tako da to je nekako postala taka folklora v slovenskem političnem prostoru. Jutri bodo vsi veti preglašeni. Glede zakona o gostinstvu in turizmu pa v bistvu tudi jaz ne vem, zakaj ga na seji ni. Pričakujem pa, da glede na to, da smo ga z veliko večino v parlamentu podprli, da bo tudi po vetu tako večino prejel. Ne verjamem, da bi si lahko katerikoli poslanec zaradi veta premislil. Konec koncev tukaj gre za spet eno temeljno vprašanje in to je vprašanje
dostopnosti stanovanj. Jaz razumem tiste, ki se zdaj pritožujejo, da ne vem, imam 3, 4 ali 5 stanovanj in jih ne bom mogel več celo leto oddajati, ampak naša skrb je bila vedno na strani tistih, ki nimajo niti enega stanovanja, pa do tega stanovanja ne morejo, ker je to predrago. Tukaj mislim, da mora politika ukrepati. TVS? Petra Marc, Televizija Slovenija. Gospod Mesec, čeprav razumem, ste bili danes seznanjeni tudi s strategijo razvoja obrambne industrije in z drugim dokumentom implementacija te slavne resolucije. Kaj ste izvedeli oziroma ali ste zadovoljni s tistim, kar ste izvedeli in kako ste se odzvali na to? Ja, v Levici smo glasovali proti tej strategiji. Zdaj, kar se tiče njene vsebine, smo pa izvedeli, da gre za to, da se bo v Slovenskem državnem holdingu oblikovala holdinška družba po zgledu HSE in ta holdinška družba bo imela namen pomagati slovenskim podjetjem, da pridejo do sredstev, ki se zdaj v Evropi silno povečujejo zaradi investicij v vojaško tehnologijo in orožje. Zdaj, z narodno-gospodarskega vidika je seveda to smiselno, ampak kot veste, naša stranka nasprotuje orožju in oboroževanju kot takemu, zato smo tudi tukaj nasprotovali. Tudi če ta strategija prinaša v bistvu nova delovna mesta in razvoj tehnologije, tudi v tem primeru je Levica proti. Kot rečeno, tukaj sta v bistvu dve vprašanji. Ne? Mislim, prvo je, absolutno Levica podpira to, da razvojni denar pride v Slovenijo in da se ga tukaj uporablja. Drugo vprašanje pa je, zakaj bo ta denar uporabljen. Če mene vprašate, ali naj se s tem denarjem razvija tehnologija, ki bo uporabna za dvojno rabo, potem je moj odgovor ja. Če se s tem denarjem razvija tehnologija, ki bo proizvajala orožje, potem je pa odgovor ne. In zaradi skrbi, ker govorimo konec koncev v denarju, ki je namenjen oboroževanju, da bo pretežno ta denar porabljen za izdelavo orožja, smo glasovali proti. In še to dvojno rabo, ki ste omenili, načeloma so vam danes razložili, kaj bo spadalo v prvi steber, torej v močno vojaško obrambo in v drugi steber, torej v mehko moč, ali ste s to razdelitvijo zadovoljni? Glej, kot rečeno, danes smo toliko izvedli, ampak to je zdaj zaenkrat lupina, kjer bomo še videli, kako se bo z vsebino napolnila. Sam sem svojo razpravo na vladi pač zavzel z stališčem, ki ga v Levici ves čas ponavljamo, in to je, da ne smemo zapravljati denarja za to, da bi z njim proizvajali orožje. Če se pogovarjamo o tehnologijah, ki so uporabljive v miroljubne namene, potem pa lahko pol tega zadržka umaknemo. Hvala. Imamo pa še eno vprašanje Anžeta Božiča, Pop TV, ki je prišlo. Kako komentirate nova razkritja glede zaposlitve nečaka Tomaža Subotiča, da mu je kot predsednik sveta bolnišnice Celje urejal višjo plačo? Ali se strinjate s poslanci Gibanja Svoboda, da preteljevanje med PV in Subotičem ni sporno, ker da nihče ni imel koristi od tega, kot so zatrjevali? Ja, v tem nisem seznanjen, prvič slišim, tako da jaz pričakujem, da bi ustrezni organi tukaj ukrepali in če je šlo za korupcijo, seveda ta mora biti ustrezno sankcionirana. Najlepša hvala obema sogovornikoma. Hvala vam. Lep dan vama želim. Hvala. Zdaj pa pričakujemo druga dva sogovornika, in sicer z Ministrstva za zdravje. Tako, z nami zdaj prihaja k nam ministrica za zdravje Valentina Prevolnik-Rupel in z njo tudi državni sekretar na tem ministrstvu Denis Kordež, ki bosta predstavila dve pomembni odločitvi iz njunega resorja. Izvolite. Ja, najlepša hvala. Vlada je danes obravnavala nekaj stvari s področja zdravstva, rada bi pa predstavila dve, ki sta najbolj pomembni. Prva je uredba oziroma sprememba uredbe o programih storitev obveznega zdravstvenega zavarovanja, zmogljivostih in potrebnih za njegovo izvajanje in obsegu sredstev za leto 2025, druga stvar pa so izhodišča za ustanovitev javnega zdravstvenega zavoda za nujno medicinsko pomoč.
Kar se tiče uredbe, je zagotovo najpomembnejša stvar v uredbi uvedba novih uteži za plačilo akutnih bolnišničnih obravnav. In sicer bodo te nove uteži pričele veljati z 1.1.2026, se pravi s 1. januarjem 2026. Uteži so se pripravljale dolgo, več kot 2 leti, kolikor je trajala nacionalna stroškovna študija, v katero je bilo vključenih 11 izvajalcev zdravstvene dejavnosti v Sloveniji, ki so v bistvu zbirali podatke o stroških za izračun teh uteži. Se pravi, šlo je za neko nacionalno stroškovno analizo, ki je potekala prvič v Sloveniji. Se pravi, te uteži sedaj temeljijo prvič na nekih izračunih oziroma stroških dejanskih v Sloveniji. Tako da z moje strani seveda velika zahvala vsem izvajalcem, ki so stroške zbirali in jih poročali Zavodu za zdravstveno zavarovanje. Prav tako pa seveda zahvala tudi ekipi Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije in projektnemu svetu, ki je ves čas sodeloval in nekako nadziral in svetoval ob pripravi novih uteži. V ta projektni svet so bili vključeni člani tako Ministrstva za zdravje, Združenja zdravstvenih zavodov, predstavniki izvajalcev, ki so se redno sestajali in seveda spremljali pripravo teh uteži, ki sedaj dejansko odražajo stroške. Zakaj je to tako zelo pomembno? To je pomembno predvsem za paciente. Namreč končno bomo prišli do točke, ko ne bo več obravnav oziroma storitev, ki bodo prevrednotene in tistih, ki bodo podvrednotene. Se pravi, vsaka obravnava bo stala oziroma imela takšno utež oziroma takšno ceno, kolikor so stroški, na katerih temelji. Ta utež pa temelji na podatkih izvajalcev v Sloveniji. Seveda to pomeni, da bodo izvajalci ne bojo več imeli preference izbirati kakršnekoli programe, ki bodo prevrednoteni ali pa zavračati tiste, ki bodo podvrednoteni, pač pa bodo lahko delali tiste programe, ki jih pacienti potrebujejo. Se pravi, kjer so recimo najdaljše čakalne dobe oziroma kjer je največ pacientov, ki čaka v vrsti na obravnavo. Zato je to, se mi zdi, res tak zgodovinski prelom. Prvič, da smo dosegli to, da imamo cene, ki temeljijo na stroških naših izvajalcev v Sloveniji. Kot veste, je bil SPP uveden že 20 let nazaj in so bili takrat te uteži prenesene iz Avstralije. Kasneje so bile tudi večkrat adaptirane, ampak nikoli ne na podlagi nacionalne stroškovne analize. Se pravi, da dobivamo s temi novimi utežmi nek pravičnejši, preglednejši sistem financiranja akutne bolnišnične obravnave. Kar se tiče druge točke, to je sprejem izhodišč za ustanovitev javnega zavoda za nujno medicinsko pomoč, pa bi predala besedo, prosim, državnemu sekretarju, ki bo ta izhodišča predstavil. Ja, hvala ministrica. Torej, vlada je danes potrdila izhodišča za ustanovitev javnega Zavoda Republike Slovenije za nujno medicinsko pomoč, kar v resnici predstavlja naslednji korak v napovedani reorganizaciji sistema nujne medicinske pomoči v Sloveniji. Če spomnimo, smo to sistemsko reorganizacijo napovedovali že kar nekaj časa. Vozila urgentnih zdravnikov, tako sam projekt, kot tudi sama nabava teh vozil je aktivno v teku. Prav tako projekt satelitskih urgentnih centrov je projekt, ki teče in se izvaja po državi. Z današnjim sprejetjem teh izhodišč pa to pravzaprav predstavlja korak, s katerim sledimo dolgoletnim pozivom stroke urgentne medicine in na splošno nujne medicinske pomoči k enotnemu upravljanju sistema nujne medicinske pomoči v Sloveniji.
Mi smo že opravili tudi več pogovorov in se udeležili tudi strokovnih srečanj, tako sekcije reševalcev v zdravstvu kot simpozija urgentne medicine, kjer stroka enotno pravzaprav, oziroma vsaj izjemno večinsko podpira enotno upravljanje in torej je to nek zgodovinski mejnik, s katerim sistemsko reorganiziramo sistem nujne medicinske pomoči. Zakaj? Danes v državi predbolnišnično nujno medicinsko pomoč, torej mobilne enote in sistem NMP izvaja 61 različnih izvajalcev v sistemu. Delovanje ni poenoteno, ni usklajeno, tudi odzivi sploh v večjih dogodkih in pa nesrečah niso enotno usklajeni. Dispečerska služba zdravstva še ne pokriva celotne države, sistem helikopterske nujne medicinske pomoči je bil do nedavnega še vedno pod sistem zaščite in reševanja. Namen vsega tega je, da sistem nujne medicinske pomoči se enotno upravlja in tudi izvaja po celotni državi. Govorimo tako o enotnih standardih, strokovne usposobljenosti kot opremljenosti, ne nazadnje tudi izgleda in pa predvsem na tak način bo sistem v najboljši možni meri odporen, odziven, tako v mirodobnem času, kot tudi v primeru množičnih nesreč in pa drugih naravnih katastrof. Torej, cilj je, da po sprejetju teh izhodišč sedaj nadaljujemo pogovore z vsemi relevantnimi deležniki, to je od Združenja zdravstvenih zavodov do predstavnikov občin in izvajalcev in tako naprej. Uskladimo naslednje korake. Predvideno je, da se po vzpostavitvi oziroma ustanovitvi tega zavoda najprej prične z prenosom dejavnosti dispečerske službe zdravstva, vzpostavitev letalskih operacij zdravstva, ki kot javno zdravstveno službo organizira helikoptersko nujno medicinsko pomoč in potem postopoma sledi tudi vključevanje izvajalcev mobilnih enot nujne medicinske pomoči. Za razjasnitev pa seveda stacionarne fizične lokacije in programi, torej satelitski urgentni centri, dežurna mesta ostajajo urejena na enak način, kot so danes, torej jih izvajajo javni zdravstveni zavodi na primarnem in pa tudi urgentne centre na sekundarnem nivoju. Toliko za enkrat, pa seveda z veseljem odgovorimo na kakšna vprašanja. Hvala. Ja. TV Slovenija. Dober dan, TV Slovenija. Mogoče najprej ministrica glede uredbe. Lahko poveste te ključne spremembe v cenah bolnišničnih storitev. Konkreten primer, kje se bo cena mogoče zelo dvignila, kje se bo cena zelo spustila. Zdaj, glede samih, veste, da SPP-jev oziroma teh storitev je kar precej, tako da čisto posamičnih cen seveda ne vem, so na razpolago, tako da jih lahko pogledate, ampak če pogledamo na splošno, bi morali gledati sklope storitev, zato ker imamo recimo ortopedijo, kjer imamo lahko lažje zaplete, brez zapletov ali pa težje zaplete. In zdaj pri nekaterih od teh je cena narasla, pri drugih je padla, ampak čisto na splošno, če pa vam povem, pa se je nekoliko znižala cena pri ortopediji. Znižala se je tudi cena pri srčnih zaklopkah, nekoliko pa se je zvišala cena na ginekologiji. Tako da seveda pa so vse cene malo drugačne, malo prilagojene, pač glede na stroške, ki so jih poročali izvajalci. Zdaj Zavod za zdravstveno zavarovanje oziroma uredba predvideva tudi prehodno obdobje, za tiste izvajalce, ki izgubljajo sredstva, in sicer se recimo tisti obseg, če predstavljate, ki bo izgubljen v programu, bodo lahko izvajalci dobili dodaten program, tako da si bodo lahko pokrili en delež te izgube seveda z več opravljenimi storitvami. Predvideva se nekako 2-letno obdobje, tako da 3. leto bodo te uteži pa dejansko, mislim, takšne kot so, oziroma se bodo izvajalci že lahko prilagodili. V oko nam je padla tudi tale širitev programa družinske medicine za 5 dodatnih ekip, 4 v Ljubljani. Zdaj, glede na to, da zdravstveni dom Ljubljana nima dovolj družinskih zdravnikov, me zanima, ali so te 4 dodatni timi predvideni za koncesijo
ali za zdravstveni dom? Kot veste, imamo največji problem, kjer je največ neopredeljenih ravno v Ljubljani. Zato so te širitve v Ljubljani izjemno pomembne za večjo dostopnost oziroma za zvečanje opredeljenosti. Gre za to, da je Mestna občina Ljubljana dobila ponudbo za koncesije oziroma ponudbe nekaterih zdravnikov družinskih, ki sedaj delajo kot zasebniki v zasebnem sektorju, se pravi izven javne zdravstvene mreže in se želijo vključiti v javno zdravstveno mrežo, za kar bo Mestna občina Ljubljana razpisala koncesije. Se pravi, ne gre za odhod? Ne gre za odhode iz javne zdravstvene mreže, niti ne iz zdravstvenega doma Ljubljana, gre za zdravnike, ki so sedaj izven javne zdravstvene mreže in prihajajo v javno zdravstveno mrežo, kar je seveda zelo pozitivno in pozdravljamo. Pa še mogoče za državnega sekretarja vprašanja glede novega zavoda. Kdaj je neka časovnica predvidena, kdaj bi to zaživelo tako, kot ste si zamislili tudi v praksi? Ja, tako kot sem omenil prej, bo vsekakor ta implementacija tekla fazno. Prvi korak je predviden oziroma vsej cilj, ki ga zasledujemo, je, da bi do konca letošnjega leta ta zavod ustanovili. In potem so prvi koraki, tako kot rečeno, priključitev dispečerske službe zdravstva, vzpostavitev letalskih operacij zdravstva, torej helikopterska nujna medicinska pomoč in potem sledijo izvajalci mobilnih enot nujne medicinske pomoči. Zdaj, povsem natančne časovnice seveda ni možno napovedati, kot sem omenil, bodo po današnjem sprejetju teh izhodišč potekala usklajevanja in pa pogovori z vsemi deležniki, tako lokalno-politično kot tudi strani izvajalcev in potem bomo seveda takoj, ko bodo kakšne časovnice bolj konkretno znane, seveda to tudi javno objavili. A je predvideno ob tem ustanovitvi zavoda tudi širitev timov? Sprašujem zato, ker dostikrat slišiš od zdravstvenih domov, da je v praksi precej sivo območje, da oni recimo včasih sami kakšno ekipo malo mimo pravil recimo razbijajo na dva dela, pa grejo na dva konca, pa mogoče po pravilih ne bi smeli, pa v bistvu s tem rešujejo življenja. Zdaj tisti, ki niso vključeni v dispečerski sistem, lahko na ta način pač so v nekem sivem območju, ko bodo pa vsi v tem dispečerskem sistemu, ko bo ustanovljen ta zavod, bo pa pač to centralno vodeno. Zato me zanima, boste šli naproti izvajalcem in dobro razmislili tudi o krepitvi timov, da ne bi prihajalo do morebitnih zamud, ki so lahko tudi usodne. Ravno to, kar ste sedaj skozi vprašanje navedli, je eden izmed razlogov za ustanovitev enotnega zavoda za nujno medicinsko pomoč. Namreč, danes so izvajalci omejeni tako, sploh tisti, ki niso del dispečerske službe zdravstva, omejeni bodisi na občinske oziroma na meje pristojnosti posameznega zdravstvenega zavoda, kar je z vidika službe nujne medicinske pomoči popolnoma napačno oziroma neprimerno. In to je eden izmed ciljev enotnega zavoda za nujno medicinsko pomoč, da ravno naslavlja potrebe pacientov in zagotavlja enako dostopnost do nujne medicinske pomoči za vse ljudi v celotni državi, ne glede na občinske ali meje pristojnosti kakšnega posameznega izvajalca. Torej, če plastično povem, da reševalna vozila bodo stala na lokacijah, razpršeno po državi na način, da zagotovimo največjemu možnemu delu, torej vsem prebivalcem Republike Slovenije najbolj primerljivo enak dostopni čas do nujne medicinske pomoči. In kot verjamem, da veste, na podlagi podatkov dispečerske službe zdravstva se na pol leta ali na eno leto ti timi tudi prilagajajo. In bo pa z enotnim upravljanjem, z enotnim vodenjem službe mreže nujne medicinske pomoči, to prilagajanje in pa tudi dodajanje ali pa spreminjanje števila timov bistveno lažje in hitrejše. Pa še eno vprašanje za ministrico. KPK je danes objavila analizo, kjer je zajela klinična centra, oba, ugotovila številna korupcijska tveganja, izdala priporočila tudi Ministrstvu za zdravje. Zanima me, ste ta priporočila že prejeli od KPK in ste že pogledali in boste tudi uresničili?
Zdaj, zjutraj, ko sem odhajala z ministrstva na sejo vlade, teh priporočil še nismo jim dobili, tako da jih še nisem videla. Zagotovo pa takoj, ko jih bomo dobili, jih bomo pogledali, preučili in seveda skušali uresničiti. Esta? Glede včerajšnje napovedi družinskih zdravnikov v Mariboru, glede kolektivnih odpovedi, me zanima, ali se vam zdi, da Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije izvaja nedopusten pritisk na družinske zdravnike s tem, ko pač poziva k preverjanju obračunov za nazaj in seveda kako komentirate te napovedi kolektivnih odpovedi? Najlepša hvala za vprašanje. Se pravi, ta napoved kolektiva zdravnikov v zdravstvenem domu Maribor temelji na pripravi novega obračunskega modela za primar, se pravi glavarinskih količnikov, ki smo jih uvedli s 1. februarjem. In kar se je spremenilo v tem obračunskem modelu je to, da se v pavšal štejejo kratki in srednji posveti nadaljavo. Medtem ko daljši posveti nadaljavo so ostali kot samostojna storitev, se pravi izven tega pavšala. Zdaj, glede na to, da smo pogledali in da se obseg storitev oziroma število obravnav ni spremenilo, seveda izstopa dejstvo, da se je število daljših posvetov nadaljavo izjemno povečalo. Verjetno zaradi tega, ker so srednji in kratki posveti nadaljavo bili vključeni v pavšal in torej že plačani, se pravi njihova vrednost je bila prenešena v pavšal in že plačana v pavšalu, v vsoti pavšala. Tako da, vkolikor Zavod za zdravstveno zavarovanje bi na taka izjemna povečanja neke storitve v primeru, da ni šlo za povečanje obravnav oziroma storitev, ne naredil nič, bi bilo to narobe. Tako da menim, da Zavod za zdravstveno zavarovanje ravna prav, da mora iti v nadzor in ugotoviti, kaj se na terenu dogaja. Zavod je tam zato, da skrbi za transparentno in pravilno porabo javnih sredstev, ki jih vsi prispevamo kot prispevke v zdravstveno blagajno. Odpovedi so povezane s tem, vsekakor pa mislim, da taka grožnja ni upravičena. Gre za nov obračunski model, ki smo ga skupaj takrat pripravili, potrdili, velja že od 1. februarja in zanimivo je, da se je to število daljših posvetov povečalo prav v februarju, tako da jaz ga dejansko povezujem z uvedbo tega novega plačilnega modela. Vemo pa, da ne delamo storitev enih ali drugih zaradi sprememb plačilnih modelov, pač pa jih izvajamo tiste storitve, ki jih potrebujejo pacienti. Imamo še pisno vprašanje novinarja s Pop TV Anžeta Božiča. Kako komentirate nova razkritja glede zaposlitve nečaka Tomaža Subotiča, da mu je ta kot predsednik sveta bolnišnice Celje urejal višjo plačo? Ali se strinjate s poslanci GS, da preteljevanje med predsednikom vlade in Subotičem ni sporno, ker da nihče ni imel koristi od tega, kot so zatrjevali? Jaz konkretnih podatkov o tem, kaj je bilo, seveda nimam. Vsekakor pa se mi zdi, če je karkoli na tem, da Splošna bolnišnica Celje ima svoj nadzorni organ, to je svet zavoda in bilo bi prav, da svet zavoda to pogleda, preuči in vidi, kaj je na tem. Vkolikor se odkrije kakršnakoli napaka, karkoli, pa seveda morajo to naprej obravnavati pristojni organi. Najlepša hvala. Želim vam lep dan. Hvala. Vlada pa je danes sprejela tudi dva pomembna dokumenta z področja Ministrstva za obrambo, zato vabim k našemu govorniškemu odru državnega sekretarja na Ministrstvu za obrambo Marka Lovšeta, ki bo predstavil ta dva dokumenta, ki sta bila sprejeta. Izvolite. Hvala lepa. Kot rečeno, je vlada danes sprejela strategijo razvoja obrambne industrije in tehnološke baze Republike Slovenije. Ta strategija predstavlja prvo tovrstno strategijo v Republiki Sloveniji in izhaja iz resolucije o splošnem dolgoročnem programu razvoja in opremljanja Slovenske vojske do leta 2040. Resolucija med drugim določa, da bomo nekatere zmogljivosti Slovenske vojske dosegali tudi na podlagi razvoja in proizvodnje v okviru slovenske obrambne industrije ter zagotovili krepitev obrambne, razvojne, raziskovalne, industrijske in tehnološke baze,
da bi povečali obrambno-tehnološko samozadostnost. Resolucija predvideva, da bodo na nacionalni ravni opredeljene in določene obrambne in druge potrebe po samozadostnosti, ki se bodo uresničevale s pomočjo Slovenskega državnega holdinga ter različnih finančnih mehanizmov. Namen te strategije je spodbujanje in krepitev slovenske naše obrambne industrije ter njeno vključevanje v širše EU okolje in prispevanje k krepitvi evropske obrambne tehnološke in industrijske baze. Gre preprosto za to, da bomo mi lahko na ta način vključili naša podjetja in bo v bistvu, če poenostavljeno povem, denar ostal doma. Ustanovljena bo tako družba, holding, z dejavnostjo vlaganja v projekte in podjetja z namenom podpore raziskavam in razvoju obrambne industrije, krepitve varnosti in povečevanja odpornosti. To je ena točka. Tako pa je bila pa še informacija. Potem imamo pa še, na vladi je bila danes sprejeta tudi informacija o implementaciji resolucije o splošnem dolgoročnem programu razvoja in opremljanja Slovenske vojske do leta 2040. Nova resolucija, kot veste, namreč vključuje bistveno bolj ambiciozno projekcijo obrambnih izdatkov, ki naj bi 2% bruto domačega proizvoda dosegli že v tem letu in nato postopno se povečali na 3% bruto domačega proizvoda do leta 2030. V tem gradivu, ki smo ga danes obravnavali, so sredstva razdeljena, bom rekel, po dveh stebrih. Prvo so sredstva za jedrne vojaške zadeve, drugo pa sredstva za investicije povezane z obrambo, varnostjo ter odpornostjo. Sredstvi za jedrne zahteve, ta prvi steber, po NATO-vi metodologiji bo Republika Slovenija zagotavljala financiranje obrambnega sistema. To gre za upravni del ministrstva, Slovensko vojsko, Inšpektorat Republike Slovenije za obrambo, tudi Urad vlade za varovanje tajnih podatkov. In z nakupom opreme za izgradnjo ključnih zmogljivosti Slovenske vojske bo zasledovala nacionalne prioritete na obrambnem področju in pa izpolnjevala tudi cilje zmogljivosti zavezništva. Potem imamo pa še ta drugi steber, sredstva za investicije povezano z obrambo in odpornostjo. To gre za ta tako imenovani dual use, tu se gre za krepitev odpornosti, civilna obramba je tukaj vključena, kritična infrastruktura, naj omenim recimo Luko Koper, ki ima pač zelo pomembno geostrateško lego, v okviru tega se bo povečevala zmožnost pretovora vojaških in civilnih sredstev. Zdravstvo, vemo za te bolnice, na ta način se bodo okrepile zmogljivosti tako vojaškega kot civilnega zdravstva. Načrtovana je tudi izgradnja geografsko razpršenih rezervnih bolnišničnih oddelkov in helioportov in še marsikaj tega, kar je v bistvu bo vključeno kot sredstva za dvojno rabo. Več pa v tem planiramo v naslednjem tednu tudi novinarsko konferenco, kjer bodo pojasnjene same podrobnosti. Hvala lepa. Kljub temu bomo kakšno vprašanje slišali. Če sem prav razumela, se opravičujem, Petra Marc, Televizija Slovenija. Bolnišnice, heliport, Luka Koper, železnice, to paše v drugi steber. Načeloma, tako kot vidimo, seveda bodo to še pogajanja tudi z NATO-om, v okviru NATO, ampak zaenkrat bo to drugi steber. To je zadeva povezana z odpornostjo. Bomo pa še seveda morali to vse preučiti in se tudi dogovoriti. Ok, in še eno vprašanje, vi ste zdaj govorili o teh 3%, ki jih Slovenija je zapisala do leta 2030 v resolucijo. Tako. A lahko poveste, kako je te 3%, kako so razdeljeni? Kakšen del gre za trdo moč in kater del gre za to mehko moč oziroma dual use? Skladno s Haaško zavezo gre te 3% za ta prvi steber, bom rekel, čist vojaški del, ostalo pa ampak vse to bo pa še stvar v bistvu dogovorov. Okay, ne moramo hvala. bolj konkretno povedati v tem trenutku. Hvala. Hvala. Ja, izvolite, Esta. Ja, le majce nesta. Kakšno vlogo pri razvoju obrambne industrije bo imel SDH? Zakaj ste se tako odločili in ali je kdo temu na vladi nasprotoval? Jaz bi samo povedala, da so glasovanja na vladi tajna, no? In morate vsega posebej vprašati, da tukaj ne znamo kaj preveč. Črtava, torej zakaj Bomo SDH? poskušal odgovoriti vsaj ta del. No. Mi imamo že pripravljen dokument, na kak način bi v bistvu se vključevala slovenska podjetja, kjera bi tudi bila, in potem bomo imeli tudi, bo ustanovljen strateški svet za obrambno, tehnološko in industrijsko bazo ter odpornost, ki bo medresorska bo to skupina, ki bo v bistvu pregledal, bomo z njim še v bistvu se pogovorili glede teh samih
podjetij, projektov in na to, na kak način bi se vključevali. In potem, šele na tej podlagi se bo vključil pač SDH, ki je pač edini pri nas pristojen, da lahko na področju gospodarstva tudi kaj sodeluje in pove. Potem me zanima, kot ste dejali, ste se seznanili tudi z informacijo o implementaciji obrambne resolucije. Torej, kaj vsebuje oziroma ali se je besedilo kaj spremenilo in če da, kako? Minimalno v tistem delu, da bo se do leta 2029, kar itak je že tudi splošno znano, da se bodo še enkrat pregledala ta sredstva, sicer pa, kar se tiče same informacije, ni bilo nekih bistvenih sprememb. Katere investicije dvojne rabe, ki ste jih prej našteli, bo mogoče še letos uvrstiti med jedrne vojaške projekte? To bo pa še stvar dogovora, enkrat pa še prehitro, mislim pa, da res verjetno že mogoče naslednji teden, da se bomo potem lahko pogledali, je pa še to stvar dogovora. Okay. Hvala, ni več vprašanj. Zaključujem današnjo novinarsko konferenco in se zelo verjetno vidimo 3. teden v avgustu. Želim vam mirne in lepe počitnice. Nasvidenje. Hvala lepa. Hvala.